Pozdravljeni, moje ime je Tina, dobrodošli na mojem YouTube kanalu Od glave do pet. Danes imamo na sporedu en kozmetični čvek, v upanju, da vas malo razvedrim, navkljub sivemu, malo deževnemu vremenu, navkljub temu, da smo spet v enem lockdownu zaradi korone. Vem, da se marsikoga med vami malo loteva malodušje, slaba volja, brezvolje, ne vidimo čist konca, kaj, kako, zakaj, malo nas skrbi, a ne? Tako da upam, da vas bo danes moj video vsaj malo razvedril, da bo prinesel neke vedrine v vaš dom in da se mogoče kaj tudi lepega pomenimo na temo stvari, o kateri bom danes govorila v videu. Najprej se bom posvetila izdelkom Nelly Pot za nego kože, potem bom pa govorila še o izdelkih za lase, tako da v bistvu video bo nekako dvema tematikama danes posvečen. Najprej se mi zdi prav, da naredim neko oceno izdelkov Nelly Pot, ki sem jih pred par tedni prijela v darilo od te znamke. In sicer v paketu, oni že itak izdelujejo, mogoče poznate, zelo fine, čisto popolnoma naravne deodorante na osnovi pač teh eteričnih olj, pa zraven je verjetno kakšna soda bikarbona in tako naprej, kokosovo olje. In to so res taki naravni deodoranti za tiste, ki se nočete z ničemer drugim mazati, tako da bi vam svetovala, da jih pogledate. Par vonjev obstaja in nudijo kar solidno zaščito. Zdaj, oni so pa ponovem izdali tudi linijo otroških, ne vem, kako se to prebere, otroških, ne vem točen. Skratka, linija, ki je namenjena našim najmlajšim, zdaj jaz nimam več dojenčkov, ampak sem vsem prejela to v testiranje in sem bila seveda tega zelo vesela, se mi zdi zelo dobrodošlo, ker seveda celo družino skušam navajati k temu, da skrbijo za svojo kožo, da se mažijo in tako naprej. Torej, v paketku sem prejela takole ogromen kozarček, v bistvu kokosove kreme za dojenčkovo kožo po obrazu in po telesu. Potem sem prejela 100% mandljevo olje za obraz in telo. In v paketu sem prejela tudi šamponček, tak čist naraven, čist neodišavljen, brez penilcev, brez kakršnihkoli iritantov. Šamponček torej za nego dojenčkove glavice in ali pa otroških laskov. Tist šampon moram priznati, da se nam je žal razbil, ker je bil v stekleni embalaži in tukaj bi bil moj apel mogoče na proizvajalce pri Nelly Pot, da embalaža steklena ni najbolj primerna za otroke, zato ker oni si pač malo tistega šampončka zlijejo, potem so roke malo mogoče masne od tistega mila in od šampona in potem hitro tisto steklo zdrsne dol, trči v banjo in seveda embalaža gre 1, 2, 3. Tako da bi bila osebno bolj vesela, če bi bil tudi šamponček v mogoče kakšni taki aluminijasti ali pa kakšni podobni embalaži. Razumem pa trajnostni pristop, torej da se izognemo plastiki in to zelo pozdravljam. Torej, da nadaljujem in ti šamponček je bil res popolnoma brez kakršnih koli, torej tudi za najbolj občutljive dojenčke in otroke, ki imajo sicer težave s kakšnimi dermatitis in tako naprej, si predstavljam, da se zelo obnese. Druga stvar je tale krema na podlagi kokosovega masla. Zdaj, notri so še kokosovo olje, potem kaj je še to? Mandljevo olje, pač vitamin E kot konzervans, zelo nevtralna kremica, takole zgleda v bistvu kot en tak vosek bel in to res, ko to segrejemo s prsti in nanesemo na kožo, se v bistvu tako spremeni v eno tako kokosovo olje. No in recimo moja najmlajša, ki je zdaj stara 6 let in ima po zimi zelo probleme s suho kožo po telesu, se zelo rada s to kremco namaže in potem obleče zvečer v pidžamco in je zadovoljna. Uporabljajo tudi za obraz. Tako da, se pravim, za kakšno občutljivo kožo, pa tudi za odrasle, če ne marate, ne vem, če se mazati na kožo, če ste bolj tako skeptični do kozmetike, so to sigurno eni taki naravni izdelki, ki vam bodo zelo všeč. No, mandljevo olje pa moram povedati, da si je pa takoj, čim je zadevo videl, prisvojil kar moj mož in sem mu tudi prepustila z veseljem. Namreč on to uporablja za obraz, ker ne mara uporabljati nobenih krem za obraz, nobenih serum, nobene stvari, ki pravi, da se mu vse packa, lima, da ga moti, da mu vleče skupaj skratka. Zelo rad pa uporablja olja, torej 100% olje za obraz in potem sem mu prepustila tole mandljevo olje. Rekel pa mi je, sicer zelo zadovoljen, pač oljček kot oljček, da mu je tale embalaža tudi nekoliko nerodna, ker je treba takole zlivati ven in potem se ali preveč olije, ali nič ne pride ven, če si zelo šparovan skratka,
morda bi bilo fino še neko dozirn sistemček pogruntati kakšno pumpico ali pa kanilo. A ne? To je tudi smiselno, se mi zdi, pri takih stvareh, kot so olja. Tako da to bi bila moja ocena nove linije Neli Pot za otroke in seveda tudi vse ostale, ki imate radi naravne, neiritirajoče izdelke za kožo. Torej, drugi del mojega videa bo pa namenjen moji trenutni negi las, ker sem v zadnjem času prejela veliko komplimentov in vprašanj na temo las. Sem rekla, najbolj že to, kar v videu vse povem, pa vsem naenkrat odgovorim. Torej, res je, tudi jaz sem v zadnjem času zelo zadovoljna s svojimi lasmi. Zdaj, ko sem nekako analizirala, kaj je posledica tega, je to verjetno posledica ene parih dejavnikov. Najprej, da opišem, kaj uporabljam. Se pravi, že kar nekaj časa uporabljam tale šampon, ki sem ga tudi v enem preteklem videu omenjala, Grow Me, znamke Watermans. Gre za šampon, ki je v bistvu namenjen temu, da z določenimi snovmi, ki so noter, spodbuja lasne folikle k boljši rasti las, k močnejšim foliklom, k gostejšim lasem in tako naprej. No, moram priznati, da moja frizerka ni vedla, da pač ta šampon uporabljam in ko sem bila zadnjič par tednov nazaj pri njej, je zelo pohvalila moje lase. Čeprav so jih strigla in rekla, da v bistvu so bile konice, niso bile nič cepljene, da so zelo močni tudi na koncu, čeprav imam bistveno daljše, kot sem jih imela zdaj že zelo dolgo časa. Da so zelo taki močni, sijoči, lepi in zdravi. No in potem sem ji povedala, da pač uporabljam ta šampon, ki mi ga je že kakšen let nazaj ona priporočila in je rekla, ja, da zdaj pa razume, zakaj so lase v taki dobri formi in zakaj imajo tako lep sijaj in tako dalje. No, torej uporabljam ta šampon, ki ga je treba 3-4-5 minut na lasišču pustiti. Potem to sperem, nadalje potem uporabljam takole maskico za lase, tam je zelo fina, jo dam samo na konice oziroma na spodno polovico las, seveda ne na lasišče, spet pustim 2-3 minutke delovat in potem je to to. Potem pa na mokre z brisačo utrte lase, brez izjeme vedno nanesem laš kremo za lase R&B, o tem sem tudi govorila v enem preteklih videu, jo vestno uporabljam, zelo dišeča, pa zelo se mi zdi lepo, da ta olja res negujejo konice, ne da bi jih kakorkoli obtežila ali pa zmastila. Jo je pa treba varčno nanesti. Potem uporabljam vedno tudi tale sprej za zaščito las. To je sprej za zaščito las pred poškodbo, pred toplotno poškodbo. Zakaj? In jih cele v bistvu nasprejam, tudi nič ne zlepi, lasje niso nič trdi, škoda, da ne morate pošlatati, no, jaz vam povem, da pač je tako. Tudi ne čuteš v bistvu tega produkta na laseh, je pa to zelo dobra zaščita, če si jih pol še na kakršen koli način stilirate. No, in to me bo zdaj pripeljalo do tega, da bom pač povedala, kaj je po moje največja skrivnost tega, da sem trenutno zelo zadovoljna z mojo frizuro in da se očitno pač lepe lase tudi opazi, je pa tale navijalec za lase, ne vem v bistvu, kako se temu v resnici reče, ta pač tak konični navijalec, niso klešče, ker nima tizga, a ne hakačka, da bi lase zapel. Skratka, tole imam zdaj par mesecev doma, kupila sem v Big Bangu, znamke Remington, gor piše Pro Lux, in to se seveda vklopi v elektriko, tukaj se pritisne na gumb, se naštima željeno temperaturo segrevanja, potem je pa takle s keramiko prevlečen takle del, ki se segreje in s tem potem vse lase takole po pramenih navijam recimo za 10-20 sekund in spustim. In v bistvu to je pravzaprav mojim lasem, ki so zdaj že kar dolgi in bi res, če niso nič stilirani, izgledajo kot en frizast oblak neurejeno, a ne, tega ne maram. To omogoča lasem, da zgledajo urejeni, da se lepo malo zavijajo, niso pa ekstra skravžljani. Skratka, eni taki sproščeni, rahlo valoviti lasje, vedno urejena frizurca in sem resnično zadovoljna s to najdbo in če sem prej pripovedovala o tem, da je frizerka zelo zadovoljna z stanjem mojih las, torej s tem, da niso nič poškodovani, je to hkrati tudi odgovor na to, da za moj kus jih ta pač to orodje za stiliranje ne poškoduje. Tako da, če imate daljše lase, želite neke sproščene valove, hkrati ne bi dal ful denarja, ker tole je bilo, pa sem pozabila koliko, ampak recimo tam nekje med 30 in 50 evrov, če se prav spomnim. In če iščete en tak kvaliteten navijalec za domačo uporabo za lase, potem tole zelo priporočam. Evo, to je bil moj današnji kozmetični čvek. Upam, da vas je malo razvedril, da ste malo boljše volje mogoče za to, ne se pustiti lockdownu, ne se pustiti slabim novicam, jaz sem prepričana, da bo boljš, da bo šlo spet navzgor, da bomo spet lahko normalno stvari počeli, tako kot smo tudi jih in da bomo enkrat najdel izhod iz te
iz tega pač, kar se trenutno dogaja. Tako da, fino se mejte, radi se mejte, poskrbite zase, privošte si nekaj, kar vas usrečuje, nekaj lepega, kar vas, nekaj vkusnega, skratka, nekaj, kar vas napolnjuje z veseljem, toplino, ljubeznjo do sebe in seveda se vidimo naslednjič. Hvala za ogled, pa pa!